就像火一样的。Obligare ett kokt ögon。最上面呢，是我们这个祖师，玄天上帝是水神。А на верху є на златому верху є то божество Шенгу, яке в бісу кукар Бог води. Що? 所以武当山，它是易经的一个。易经知道吗？易经。对。周易。对，周易，易经的一个卦象。Se pravi, gre se tako, kakor za sliko iz Jijinga, iz te knjige spremem. Božanstvo vodo kot ogen, božanstvo kot voda. Zdaj, 600 let前, v men Zungo je jedno hvambi, jel Jungle hvambi. 600 let nazaj je živel cesar Jungle, zelo, zelo znan cesar iz Ming dinastije. Ta si vam, tenšja tajping. On si je želel, da bi bilo vse pod nebom mirno. So je, ta tjela jedno vodansan.他希望通过这个山来把这个国家 带向一个非常繁荣非常和平的一个世界。Zato je dal zgraditi to arhitekturo na tej gori, velik templov, pa to sveto pot, ki vodi na vrh, da bi na ta način, ko bi rekel, pomiril državo in prinesel blaginjo. 所以我们要认识武当山，就先从这个下面是火，上面是水，从这里块开始认识武当山。Tudi spoznavanje Budangšana gre pač iz tega, ne, spodaj je ogen, zgoraj je voda, iz tega, v bistvu tema te že ta yin-yang princip Jijinga vode. Da je zato, sui zai samien, ho zai xiamien, cai ke yi bianhua, tam lianke cai ke yi chansen xianghu de zuoyong he guanxi. Zgoraj je voda, spodaj je ogen, to so, ko bi rekel, razmere, kjer se da, kjer se lahko znotraj zgodi velik sprememb, tako kot kuhanje. 如果缓过来，水在上面，这个要水在下面，火在上面，那就他们两个就是分离的。Če to obrnete, ne, pa nekak ne gre skupaj, gre pa naraz. 所以因此，我们武当山成为一个，成为当时全中国关注的一个地方，那么现在成为全世界关注的一个地方。Zato je to zelo pomembno mesto.že za samo Kitajsko, zadnje čase pa v bistvu za cel svet. Zdaj, ta sovšen se je vomba sjenšan. Ne, v prvi vrsti je to en kulturni pojav. Caj je bilo vmen jintjen de tega fejčan pjavljan de, čeomjel de, jenžu. Zato danes obstaja ta lepa arhitektura, ta res, ko bi rekel, posebna arhitektura, nekako so te templi zliti z naravo, to je nekaj res posebne. 所以你去过武当山，你就会发现它跟故宫有很多相似的地方。啊，veliki tisti, ki so bili na Budangšanu, veste velike podobnosti z prepovedanim mestom v Pekingu, tam kjer je živel cesar. 所以他们叫称为叫挂在悬崖上的故宫。挂在悬崖，就山上的故宫。哎呀，tudi tako, kot da bi zgradili prepovedano mesto v hribih。因为设计这个武当山和故宫的是同一个人，同一个团队。Aha, ker tudi isti arhitekt oziroma ista ekipa je, ko bi rekel, narisala oziroma splanirala prepovedano mesto in tudi Budangšan, cel ta kompleks. Namo, in vej zelo vomba sjenšan, ali je senčulela hendo, hendo de donsi. Ne, zaradi te kulturne posebnosti se je pol, je što to naprej še v velik različnih smeri. Sedaj kanal da djenzu. Eno je arhitektura. Inje. Glasba. Kung fu, kung fu, 还有医药，medicina， 还有很多内容，不是 druge, velik še drugih stvari。它就像一所大学一样的，什么科目都有。V bistvu je tako kot neka vrsta univerza, ne, imate lahko študirate kar hočete。现在它是世界文化遗产。Ne, zdaj je to svetovna kulturna dediščina。还有就是太极拳的花园地，也不都是自然的，没说太极拳的。好，那我们讲完武当山，就必须要讲一个问题，讲一个组织，这个组织就是道教。Zdaj, čim govorimo o Budangšanu, moramo govoriti tudi o taoizmu。道教在我们中国啊，时间
也只有将近2000年的时间。Daoism, saj ta religiozni daoizem na Kitajskem obstaja malo več kot 2000 let. 最早是由这个叫张道陵，张道陵在东汉的时候啊，张道陵创的这个叫，五斗米教，对。Se pravi, ustanovitelj daoizma na Kitajskem je Zhang Daoling. On je živel v času vzhodne Han dinastije in on je v bistvu ustanovitelj daoistične religije. Torej, zdaj zvečer, da je Daoja. Pred tem je bilo to kot bolj daoistična filozofija. Prvo je daoistična religija, drugo je daoistična filozofija. Najprej je bilo mišljenje. Dala Zhang Daoling iho, pa ta zetom sršan. 衍生出来变成了一个组织。 Medtem ker Zhang Daoling je pa to mišljenje, kot rekel, organiziral. Je pa na podlagi tega mišljenja organiziral neko strukturo. 那么我们就要知道, 道教, 道家, 到底有什么思想呢? Kakšna je misel religioznega ali filozofskega daoizma? 这个时候, 他的主要思想就是, 就是道。如果说这个大家听不懂，那我们还得要往下面再说。如果说这个大家听不懂，那我们还得要往下面再说。如果说这个大家听不懂，那我们还得要往下面再说。阴阳。所以说到道，就必须要了解阴跟阳的关系。 Moramo razumeti razmerje med jinom in jangom, če hočemo spoznati dao. Nekateri še vedno težko razumemo ali pa razumejo to razmerje. Če ne razumemo, da bi rekel z ušesi, pa lahko razumemo z očmi. Zato se nariše ta simbol. To so jinjani vanši. Ki predstavlja odnos med jinom in jangom. Namo je v samo vaši, da je kaj kaj. Kakšen je ta odnos? Poglejte. Omen drugo pa tega fun kaj. Če to razdelimo. Tamen zaj šantofan, da fanšan či zvandu. Vidimo, da se vrtite v obratni smeri. Šantofan, da fanšan či zvandu. Da je hoj fanšan samo. Tamen nekaj hoj cahnem pangzvan. Ne, in odkrivamo, ker se vrtite v obratni smeri, da se, ko bi rekel, stikata oziroma zaletita. Senzi hoj funkaj. Hkrati, ker se, ko bi rekel, zaletava, pa se tudi greste na razen. Zoji, yin in yang kvanxi se xiangfu, bune nikaj. Zato je to razmerje, ko bi rekel, relativno, ne da se ga dati na razen. Ne morate odločiti čisto nikoli jina pa janga. Jan, in vej jo jin, caj kaj ji zanšen, jo caj kaj bjavšen, kaj ji zičen. Ja, samo zato, ker je jin kot podlaga, lahko pol nastane na tej podlagi nekaj drugega. Jin, in vej jo jan, caj kaj ji 表达他自己想表达的东西. In pa zaradi tega, ker obstaja yang, obstaja tudi yin, ki lahko izraža to, kar yang počne. 所以相互啊, 这个, 都缺一不可. Ne, relativno rečeno, brez enega ne gre. Nič ni samo yang, ali pa samo yin. 大家可以看到, 如果 yang 太多, yin 太少, 他们也会变得就是, 这个, 相互不和谐. Tudi v primeru, če je janga preveč, še vedno ne bo, pa če bo to vplival na harmonijo med njima. Rugo yin taj do, yang taj sal, ta je bilo nebohrsje. Ne, tudi obratno, če je yina preveč, janga premalo, bo tudi ena oblika neharmonijice. Soji, yin zong jo yang so šio da niče. Ne, zato v yinu noter je yang, je to, kar je potrebno pri vseh stvarih. 就像这个房子一样的，
这个墙柱子这都是羊。Das sieht die Struktur aus, das ist Yang. 那我们用的都是金。Kar mi uporabljamo je yin. 这个空间。Ne oziroma praznina. 你看不见摸不着你就得用它。Ne kljub temu da ne vidimo, pa jo moramo zagrabiti.如果都是羊，都摸摸不到。如果都是羊，你也不开窗户，也不开门，那你这个没有房子的概念。那这里边都是羊，这里边都没有门和窗户，都都没有这个房子。所以《道德经》有句话说得非常好，说有之以为利，无之以为用，就是有啊可以利，无用的都是无的地方，用的是没有的地方。В Дао Дзи Цзинь є потім ставок, що є то відносно між такою великою праздниною і по тим, що є по справжньому. Тобі, ми вже бачили цю карту, ти вже можеш зрозуміти багато. Там, на будь-якому місці, це початок, це кінець. Немає кінця, немає кінця. Дивись, на тим символі, бачите, що ніде в бісті не є початку. Альпа середине, озима конца. 看你想变化的时候，始终是这样的，无始无终。你是觉得你光子？哎，无始无终，没有起点，没有终点。那你开始的是前面，你开始的是后面。哎，相互非常和谐。那 internet 是关于 noise 也是 low harmony。还有就是他们中间呢，阴中有阳啊，阳中有阴。Pa še to, kar je v sredini, ne? To, da je znotraj jina yang, pa znotraj yanga jim. Namo, vam so da tega yin yang na guanxi, čom tega tajji tu sami, kan da fejca činču. Tako da, v bistvu iz tega simbola lahko zelo jasno vidimo, kakšno je razmedje med jinom in yangom. Namo, vam tomo ta, naj zrsi. Tien, di, ren, preko tega simbola gremo lahko pa tudi razumevati te tri, ko bi rekel nivoje nebo, človek, zemlja. Zdaj, Dao Jia, to je sišan, se tom se kaj se, ali res se tamen, te samce tudi da guanxi. Tako se je začel filozofski daoizem, preko tega simbola spoznavati odnose tudi med nebom, ljudmi in zemljo. Samo, tjen san jo sama? Ne, kaj pa je na nebo? Jo. Guami. 有黑暗，也是老板不会待嘛。有寒，就是冷呢、啊。有热，那也没拉屎，不也不进了。还有周而复始的变化，就从这里开始，一直它们就在变化，圆圈的变化。它是里面的几个特克罗克罗。它对人、对地都起着一个决定性的作用。In te stvari vse vplivajo na ljudi in na zemljo. Zdaj, vome, če biši del, rinsa ta, ali zdaj rinsa ta. Ne, zato moramo najprej spoznati, ko bi rekel, zakone neba, zato da lahko pa bolj spoznamo, kaj ljudi pa zemljo. Tam v zunjen je nekaj guantongo donsi, nekaj guantongo donsi. Ne, neka povezava v mesu obstaja. 他们一直这样在循环着变化。那个是都是明白，去给朋友说的多，不都是说的多。但如果你弄不清楚它这种变化的时候，你反着来 ，OK， 你很容易就受到伤害。Če te eksperiment ne razumemo, se zlahka poškodujemo. 那么它有什么呢？它有领导的作用，引导的作用。领导。对，吸引的作用，引导的作用。On ne bolj kot vodja, ko bi rekel vleče, ki ima neko reputacijo. So je, on pa ta jato jan. Zato bo pravimo jan. Jan. Tega di ne, on pa ta jato jin. Zemlja je jin, ne bo je jan. Inve jo le di, to je tega canzao u, tega tema, ca jo iji. Ne, zato je, ker na zemlji obstaja veliko stvari, ki rastejo in umirajo, zato obstaja tudi nebo. Zdaj, vam kaj na tega pisan, ni kaj hvašen. Ni sedaj so jungde iče da donsi, to so svoj pisan najde. Na zemlji lahko vidimo vse stvari, ki jih uporabljamo,
в бистві придає його землі. 他没有一点意见，他不会对你任产生任何的这个喜欢不喜欢，他都是承载着你，有一种非常大的。那Земля не має жодної преференції. Не тобі не створіки се на землі появили, а рослини би рекли, раді маємо то, або тега не маємо. Земля не має жодної преференції. 只不过是，如果你违反了它的规律以后，它会带来很多灾难。 Če pa prekršimo pravila, po katerih stvari na zemlji rastejo, umirajo, pa lahko pride do katastrofe. 所以我们道家说保护自然，这道家的思想在5000年前就开始提出来这个问题。 Zato je varovanje narave ena izmed bistvenih misli daoistične filozofije, ki je že 5000 let stara. 所以在中国啊，没有道教的时候，大家都相信山上有山神，水里面有水神，河里面有河神。Pred daoizmom na Kitajskem se pač je bilo verovanje, da pač na gorah so božanstva gora, v rekah so božanstva rek, v morju je božanstvo morja, ne, vsaka stvar je imela svoje božanstvo. 我们都要尊敬他，我们都要尊敬他。不尊敬他的时候，他会给我们带来很多灾难。 Če ga ne spoštujemo, nam lahko prinese katastrofo. In dejansko se je tako pokazalo, če ko bi nekoga ne spoštujemo. Daoizem je izbral eno drugo metodo, kako to misel predstavi. 人呢，在这个里面，站着一个没有人呢，天地能不能存在是一样的存在，只不过是我们人呢，在这个中间呢，需要去了解他们的关系，然后让我们的人变得非常生活的非常顺利，然后我们人呢，生活的很快乐，了解到这种规律以后啊，会生活的很快乐。 Ne bo jim zemlja bi obstajala tudi brez ljudi, ampak ker ljudje pač smo, moramo spoznavati te zakone neba in zemlje, ker bolj kot to poznamo, bolj kot to lahko upoštevamo, bolj je naše življenje tekoče, srečno. Na samo so, tega srednje sam cijel zem, ne? A so na tem svetu samo ljudje. Zapravo se zem, ne, bi čitala domu, jav, tega, jo gen doda se. 思想，还有就是有更多的变化。 Ne ljudje pač primerjali z vsemi drugimi živali, imajo več mišljenja, več sprememb. 那么我们把这个变化叫气，灵气。 Te spremembe lahko imenujemo tudi ene vrste či, oziroma nek živahen či. 因为人可以通过自己的这个修炼呢，可以自己把自己变成一个可以上天，也可以入地，也可以干很多事情，其他动物干不了。因此，negovanja lahko človek po eni strani se vzdigne v nebo ali pa propade in se pogrezne v zemljo ali pa počne zelo velik stvari, ki jih sicer živali ne morejo. 我们现在的房子，本来我们在远古的时候，我们也不会做，我们也不会。 住这么好的房子，我们只能做山洞，因为人要有想法，最后我们房子有了。那，včasih ni bilo hiš, eni so ljudje živeli v jamah, ampak glede tega, ker obstaja mišljenje, spoznavanje, imamo zdaj tudi hiše. 人跟其他动物最大的不同就是在于可以不断的思考，不断的超越。 Razlika med ljudmi in živali je to, da ljudje lahko neprestano razmišljamo. 超越，可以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 超越，可
ukvarja. Zelo veliko je pa takih, kako bi rekel, zlaganih ali pa fejkanih ljudi. Vezemo, ne? Da, ne, še da je to. Zakaj?
都要看，看到好看的东西，吃要吃好吃的东西，听要听好的听的东西，住要住好，我要开车开很好的车，这都是都不想关心里面，都关心外面去了。Zato ker vsi dajemo preveč pozornosti na zunanje stvari, na stvari, ki lepo izgledajo, ki se lepo slišijo, ki imajo dober okus. Zelo malo pa pazimo na to, kaj je noter, kaj je v notranjosti človeka. Zato je zelo malo ljudi začelo pazimo na to, kaj je v notranjosti človeka. Zato je zelo malo ljudi začelo pazimo na to, kaj je v notranjosti kaj se skriva v srcu ali pa v umu, in pa kakšen vpliv ima nebo oziroma zemlja na to,